Današnji 1. marec po vsem svetu opominja na vlogo civilne zaščite. Kako močan in pomemben člen verige varnosti predstavlja, ko se je potrebno spopasti z vsemi vrstami nesreč, pri čemer si roko nesebično podajata pomoč in solidarnost. Tudi letošnja tradicionalna posavska prireditev ob dnevu civilne zaščite, ki izmenjaje poteka v posavskih občinah, ne bo izvedena v prej poznani širši obliki. Smo pa v Sevnici prav na današnji mednarodni dan civilne zaščite izročili bronasto priznanje aktivnemu članu štaba civilne zaščite občine Sevnica Radu Gobcu. Torej, ob dnevu civilne zaščite in ob priznanju za uspešno in požrtvovalno delo v civilni zaščiti sem kot prejemnik te nagrade ponosen, da sem jo prejel, in mi ta nagrada tudi dosti pomeni, predvsem pa neko zaupanje in priznanje za delo naprej, da ga bom opravljal uspešno, da ga bom opravljal z zavedanjem, da smo mi tu za vse naše občane in da jim pomagamo v njihovih stiskah in da jim poskušamo v bistvu olajšati vse njihove tegobe in pa težave, pri katerih se srečujemo. Drugače pa je sistem civilne zaščite in reševanja kot nek kompleks, kot dobro utečen stroj, kjer mora vsak posameznik delovati v bistvu eden za vse in vsi za enega, tako da skupaj s sodelavci mislim, da dobro opravljamo to delo, saj so te nenehne preizkušnje v bistvu nas dobro že nekako usposobile, da to delo znamo opravljati dobro. Hkrati pa sodelujemo z vsemi službami, ki so v ta sistem civilne zaščite in reševanja vključene. Zelo dobro sodelujemo, tako z gasilci, komunalo in vsemi ostalimi samostojnimi podjetniki, na katere se ob raznih naravnih nesrečah obračamo, da nam prisluhnejo, pomagajo, tako da skupaj pridemo do tistega želenega cilja. Tako da ob dnevu civilne zaščite bi bilo dobro poudariti tudi to, da smo mi vsi civilna zaščita, vsi lahko pomagamo en drugemu, predvsem pa če le opazimo, da so med nami posamezniki, ki so potrebni pomoči, da mu pomagamo in se ne v bistvu oziramo samo na te formalne službe, ki so za to dejansko pristojne. Pričakovanje vsakega posameznika je, da se v okolju počuti varnega. Z različnih vidikov. Eden je tudi vidik varnosti glede naravnih nesreč, drugih nesreč, ki nas ogrožajo v okolju, in z razvojem družbe nekako je sistemska skrb za varnost vse bolj izražena. V okviru civilne zaščite je povezanih veliko služb, zelo različnih služb, ki v nekako mirnem vsakodnevnem življenju niso močno povezane, v primeru nesreč pa morajo biti izredno dobro povezane, da lahko delujejo. Zato je veliko angažiranih v štabih civilne zaščite iz javnih služb, vendar to je dodatno delo, dodatna obremenitev, hkrati pa tudi možnost, da svoje znanje iz službenega dela povezujejo tudi v okvire varnosti vseh nas. In naši sodelavci se angažirajo tudi v tistem prostovoljnem času, zunaj delovnega časa, povezujejo vse te službe, jih organizirajo in na tak način zagotavljamo varnost. Same nevarnosti pa se skozi leta izredno hitro spreminjajo. Nepričakovana je zadnja kriza glede Ukrajine in Rusije. Ne vemo, kakšne bodo posledice, ali zgolj ekonomske ali še kakšne druge. Tudi epidemija je bila zelo nepričakovana kriza. Povečuje se tveganja na ravni spremembe v okolju, klimatska tveganja. In vse to so izzivi, na katere se v delu lahko pripravimo, v delu pa je nemogoče se pripraviti in moramo odreagirati zgolj na podlagi trenutne odločitve in tistih priprav, ki so hipotetične in niso nikoli povsem enake kot izziv sam. V štabu civilne zaščite delajo odgovorni, strokovno usposobljeni ljudje in verjamem, da bodo še naprej primerno odgovarjali na izzive, ki bodo se pojavljali v okolju.